da ti te se v tekmu morda. Rekel mi živijo. Ne, bomo rekli živijo. Zdravijo. Ne delujete, preveč aktivno, kateri šport je to? Jo, to je pitje, cvička. Maraton. Maraton. Kateri šport pa ve danes prakticirate? Pitje. Ja. Nevaren šport. Zelo nevaren šport. Si prvič na lampiončkih, ali si redna lampiončkarica? Ja, letos sem prvič. In, kako ti je? Ja, tule je zelo super. Bomo videli kasneje pol, kako bo, ne? Navijaš drugače za koga posebej? Ne. Pa ti prvič na lampiončkih? Ne, drugič. In kaj te je pripričalo, da se vračaš na lampiončke? Družba. Družba. In to verjetno, ne? Ne, to je pač Mingrede. Samo Mingrede. Kaj zdušje na letošnjih lampiončkih, kaj je od tega najboljše? Jaz sem letos prvič, tako da se še pusti presenetiti, kaj me še čaka. Pa so že kakšne govorice, kaj še čaka? Ja, potem na otoku Kingstone. Tam je veliko gozda okoli, pravijo, ne? Bom videla, bom pregledala. Bravo, Bruce! Kaj se je na lampiončkih? Kaj se je na lampiončkih? Same dobre stvari. Čevapi, svinsko, pivo, čebula, paradajz, kaj hočeš? Iščemo tudi recept za prave take lampiončkove čevapčiče. Obstaja kakšen posebni recept ali je to kar iz mesnice? Greš v trgovino pa jih kupiš, pa imaš mir. Je pa finta v temle, ne? To pa dela vsak po svoje, tak da... Okay. Tega pa ne izdamo. Ne, pa ne ostane skrivnost. Hvala lepa.